Da srečo svobodo bil život trpi, do smrti je služil svobodi vaš glas. Pogumno ste zrli v gotovi pogin. A kadar svoboda zasije nad spit in vaše se želje spolnijo, takrat se spominja še poznih posvet junakov, ki v grobu tropnijo. A prišel bo dan, ko se ljudstvo zbudi, se dvigne pod nogi svobodi. A grad je pa pisem ljubezni donin in večna zahvala vam bodi. Med nami pozdravljam člana državnega sveta in župana občine Domžale, gospoda Tonija Dragarja. Ki bo pozdrav navzočim tudi malo kratek govor. Pozdravljam župana občine Kamnik, današnjega slavnostnega govornika, gospoda Marjana Šarca. Pozdravljam poslanca državnega zbora, gospoda Goluboviča. Pozdravljam župana Moravč, gospoda Rebolja. No, pozdrav tudi podžupanje Julijane Bizjak-Mlakar in pa pozdravljam tudi predsednico pokrajinskega sveta Zveze borcev za tole pokrajino, Marijo Majhelič. Vse praporščake, šolarje in vse navzoče. Prostite, ker pada dež, bom zelo kratek. No in bi takoj prosil gospoda župana občine Domžale, Tonija Dragarja, da nas pozdravi in pregovori par besed. Dragi goste, spoštovani obiskovalci, spoštovana kolega župana, spoštovani visoki predstavniki političnega življenja, ni običaj, da ob taki priložnosti govorita oba župana, izmenjujemo se vsako leto eden, ampak danes bo tudi kolega Marjan povedal, je en poseben dan. Lansko leto sva dala za obljubo, da bomo ta spomenik popravili, prenovili, skratka, da bo vsaj tak, kot si vsi padli borci zaslužijo, in danes bo imel posebno čast kolega kamniški župan, da se bo pohvalil kako in kaj. Jaz se moram pa sam pohvaliti, da ne glede na to, da to ni v Domžalah, smo bili zraven, je to naš skupen spomenik in je to tretje osvobojeno zemlje, ki ga imamo Domžale izven občine, enega na Krku, ene na Veliki Planini, na Mali Planini, ene pa tule. Torej, hvala lepa za sodelovanje in hvala, ker ste nas povabili. Sicer pa, spoštovani gospodje in gospe, tovariši in tovarišice, ne bom predolg, vreme nam ni danes naklonjeno, tako da vesel sem, da se danes tukaj vidimo, da se srečamo in upam, da bomo v enakem sestavu tudi kolega iz Moravč naslednje leto, torej 2 meseca po volitvah,
na enakem mestu, se pravi na istem mestu, na znanem mestu, v znanem kraju, znani župani. Srečno sem skupaj v letošnjem letu, predvsem pa pridite pa obkrožite pravo številko. Srečno. Zdaj pa še prosim slavnostnega govornika, župana Kamnika Marjana Šarca, da pregovori par besed. Se pa opravičujem veteranom in praporščakom, ki jih nisem v začetku pozdravil. Malo nas je sedaj presenetil, ampak upam, da bomo kar v redu zaključili. Hvala. Spoštovani kolegi župani, spoštovana podžupanja oziroma obe, mislim, da sta obe tukaj, spoštovani poslanec, spoštovane tovarišice in tovariši, gospe in gospodje. Pozdravljam vas v tem lepem partizanskem vremenu. Drž je zato, da začutimo, kako je bilo takrat, pa mislim, da je bilo takrat še veliko huje. Je bilo še mraz, sneg, pa še kaj drugega se je našlo. Ko sem zbiral misli za današnji slavnostni govor, sem razmišljal, zakaj je pravzaprav prišlo do te tragedije tukaj v Rudniku in kjerkoli slišim, berem ali pa se pogovarjam s tistimi, ki še živijo od takrat, pridemo do zaključka, da je prišlo do te tragedije zaradi izdaje. Izdaja je bila pravzaprav rdeča nit skozi celo drugo svetovno vojno na območju Slovenije in žal je veliko takih spomenikov, ni ta edini, veliko takih spomenikov po Sloveniji, ki so nastali ravno zaradi tega, ker je nekdo zanemaril svoj narod in šel raje služiti okupatorju in s tem izdal svoje ljudi. Danes slišimo mnogo opravičevanja, češ da je bilo vse drugače, da je bil to boj proti komunizmu in da je bil boj proti ne vem čemu še vse, ampak dejstvo ostaja. Borke in borci, ki so padli tukaj, so padli zaradi tega, ker nekdo ni ljubil svojega naroda. Nobena stvar ne more upravičiti tega, da greš z orožjem nad svoje ljudstvo, nad svoje ljudi, ki bijejo pošten boj. In ti borke in borci, ki so napisani tudi tukaj, ta imena, in ki so dali svoje življenja za to, da živimo v svoji državi, so na podlagi izdaje prišli v zgodovino. Bolje bi bilo, če ne bi prišli v zgodovino, živeli svoje življenje in živeli v svobodi, za katero so se tako borili. Tudi po drugi svetovni vojni so bili nekateri politiki bolj podložni Beogradu, drugi manj. Recimo v Sloveniji smo imeli Staneta Kavčiča, za katerega pravijo, da se je pač prezgodaj oglasil, ampak bil je pokončen, vedel je, kaj je Slovenija in zaradi česa je Slovenija v dolgih stoletjih obstala. Ko smo leta 1991 končno dobili svojo državo, smo mislili, da je to, da nikoli več ne bo izdaje, da nikoli več ne bo boja proti svojemu narodu ali proti svoji državi. Pa smo še vedno danes tudi priča nekaterim, ki radi tožarijo svojo državo v Bruslju in drugih evropskih državah in ki želijo prati umazano perilo izven naših meja. Svoje probleme moramo reševati sami. To je tako kot v družini ali v zakonu. Če rečemo v dobrem in slabem, potem mora to veljati. Zdaj trenutno smo v slabem. Bili so že boljši časi. Pa tudi takrat, včasih se pohecam in rečem, že boljše je bilo, pa smo jamrali. Kaj hočem s tem povedati? S tem hočem povedati, da Slovenija ne bo propadla in da ne sme propasti, čeprav so danes nekoliko težji časi. Nobena stvar ni upravičilo za to, da kličemo v državo trojko, da vabimo tujce, da nam rešujejo naše probleme, kajti če smo znali stopiti skupaj vedno v težkih trenutkih zgodovine, potem znamo in moramo tudi danes. In verjamem, da tudi bomo. Zato vam želim v prihodnjem letu oziroma v letošnjem letu 2014 predvsem zdravja, uspeha, največ pa tega, česar si vsi želimo. Sodelovanja med nami,
Midva z domžalskim kolegom sva to dokazala, da znamo sodelovati, čeprav sva imela tudi midva mnoge ovire na poti do tega, da smo ta spomenik obnovili. Ampak ovire se premagajo, rezultati pa ostanejo. Tega vam želim, sodelovanja, veselja, predvsem pa, da ne izgubimo upanja, kajti upanje je tisto, ki nas je ohranilo skozi zgodovino in upanje nas bo ohranilo tudi v bodoče. Ne bi rad trosil floskul, ampak če se izrazim po vojaško, umik ni mogoč, možen je samo preboj ali pa uničenje. Mi pa vemo, katero možnost bomo izbrali. Hvala lepa. Brigade skrivov so se vsule kakor plaz. Brigade skrivov so se vsule kakor plaz. Pogumni in korak nikjer več ne zastane. Za naš pravični boj sovražniku poraz je borce dala vsaka naša vas. Na čelu vseh je v boj hitel tovariš stane. Na čelu vseh je v boj hitel tovariš stane. Zastave vojne počastite mu spomin. Zastave vojne počastite mu spomin. Potem zvigranjo boj zarvalo do Ljubljane in v slovenski rod hvaležno pozvedni junakov slavnih naj spomin časti. Od zmag do zmag nas vodil je tovariš stane. Od zmag do zmag nas vodil je tovariš stane. Nastopali učenci osnovne šole Martinjere Stopnice. Jaz sem edini, ki sem v Cajtovat napisal da. Kako še si jazem pa mutim, da bodo boljši časi, pa bomo pomislili. Nikda se žugo z menoj ni igral, prej za svobodo življenje je dal. Zdaj pa na steni slika visi, gledajo z njime njegove oči. Bil je ponosen, poguman junak, tudi jaz rad bi bil njemu enak. Spoštovani, vsako leto se v tem zimskem času spomnimo padlih partizanov.
Učenke in učenci osnovne šole Marija Vere smo pripravili recital. Če te pokliče ljubezen, prisluhniš, morebiti zadnjikrat slišiš njen slovenski glas. Zbudil bo znulo drhtenje v tebi, davno pokopane nežnosti. Nimaš je komu dati, so le še spomin in muka. Prezgodaj te bo bila, dolga, prazna tišina. Čakal boš le še na klic zemlje. Prisluhni, če te pokliče ljubezen. Ko cilji umikajo se ti praznino, ko sebi in drugim obljubiš si molk, ne iščeš nikogar več, da bi ga ljubiš, ko svoje in tuje britkosti preziraš, takrat že počasi umiraš. Veter se vzdigne poslednjim rečem in obstoji prevzet, kot odmev v kriku. In že sem umet v nežen objem, varen in skrit, pedalni muki, sonce v sadu. Kar je tuje, postaja domače. In vse, kar vem, za svet propade. Vse se razdeljuje, odpisano mavlico, od pristani in za vsem znanjem, lepoto neznano, in globoko rano je vedno bolnika. Moja odsotnost bo velika in čudno skrivnosten mrlič, neznansko krat, ko bo moral prekopeti sanskih ključ. Traven pa rosi nočnega boja, čuti so bosi, trudna je hoja. V travi je jama, tiho jo grebe, strašna omama, ranjen sem tebe. Smrti me se čini, dobro oranje, prazde v temini, legalo vanje. Sonce, drugano sonce, ostri ogenj v srcu soli, meni v prsi, strašna bolečina vduje. Streli, smrtni kriki, zemlja, veter in požari, ljubno leto med spomini, vsi smo novi, sveti in stari. Strah in srčnost, mir in zmeda, streli, vsi smo eno. Kdor ne more, naj se spomni, da ni nič, prav nič zgubljeno. Vonj po smoli, v smodniku, težka, strašna, zadnja muka. Ko pa strojnica preneha, kukavica razduka. Že dolgo je, kar smo pričeli. V sveči mi med dvema dekletama sedim. Naše matere pesem poju v svadbeno noč. Tista, ki si me v mesečini vabil, je trudna, obotekam se za flavtem. Lesoče noge bijo ob tla. O, kako velika je naša hiša. Zdaj so nevesti venec sneli in slovo pojo, med vinom rožnjami duši. Ljubče vedno medlejša, okrašeni muzikanti podemnijo kakor čarovniki. Čuj, deklica, jablano cvet ti pada tiho na oči. Jaz, potepuh, te brez besed, polagam divjo rast oči. O nič se, deklica, ne boj, jablano cvet je lučno coj. Obeta čutiva tebo, kako omamljena trohi, telesi padata na dno, otožna čistost preteži. O nič se, deklica, ne boj, jablano cvet tehti nocoj. Legla sva v travo in se pokrila z dišino. Nebo so si čez glavo potegnila z modrino. Poslovila so se z daljavo in se združila z bližino. Samo mesec nama dela silo, kakor pošast v katedrali. Le drgeti naj mučijo milo, kakor divino krotki živali. So naj obime izverilo, da vas sami dali. Ne moramo več na razen, zadnji slovo brez sonca. Ostanem prikazen, pijana pika polonca,
ali bom svet, ali blazen, od začetek brez konca. V temi se spuščam na zeleno dno, med sladko mirto tipam vonje brinja. Skozi tebe čutim biblijsko zemljo in vendar slutim, da nekaj se spreminja. Drhtiš, pomiri se, čuj ocean, tako krog naj v varni mir razgrinja, tako kot prvo stvarstvo drugi dan. In vendar čutim, da nekaj se spreminja. Ob mene lezi in zazri se moč, v solnem dnu se upanje utrine. Okoli naju stara rada moč živi in vendar nekaj se spreminja. Čas sega v večnost, kot v človeka meč, nastaja strah, preprosta srčnost zginja. Kar sva bila, ne bo v njim več, predobro gledam, nekaj se spreminja. Štejem sodo liho, sonce drevje trava, štejem pišem tiho. Roka bere piše, pod njo senca plava, tiho srce diše. V senci se zariše, tvoja nežna glava, veter jo izliše. Dlan nemirno išče, čez oči motnjava, tiho, tiho, tiše. Veter naglo diše, kar tišina piše, tiho, tiše, tiše. Znova pol kukovica, znova znemeljivi manj, znova z nami ljubica, v mojem srcu stari dan. Starodavna zemlja tlije, zgodovina trudno spi, strehe zastava vije, pod pepelom dvom želi. Sem, kar sem bil, in vsakdo ne bo mogel pozabiti. In vendar moram reči, sem in bil sem in bom. Zato sem več pozabljena, neizmerno več od zanikanja, neskončno več od niša. Vse je večno, kar nastane, rojstvo je močnejše od smrti, trajnejše od obupa in samote, silnejše od hrupa in greha, slovesnejše od zavrženosti. Nikoli. Ob koncu vam želimo veliko miru in sreče. Misli s tabo bom kjerkoli, nosil tvoje bom skrbi. Zapustil te ne bom nikoli, naj karkoli se zgodi. Zapustil te ne bom nikoli, naj karkoli se zgodi. Ko pa se življenje izteče in zapuščal bom zemljo, nežno kakor plave sveče, mi se ugasnila bo. Nežno kakor plave sveče, mi se ugasnila bo. Zdaj pa prosim delegacije, da položijo vence. Mirno, pozdrav!
Zdaj pa prosim za trenutek tišine. Slava jim. Hej, brigade, hitrite, razpodite, zatrite požigalce slovenskih domov. Hej, mašinca, zagodi naj odmeva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Hej, mašinca, zagodi naj odmeva, posodi naš pozdrav iz svobodnih gozdov. Čisto meje pregrade za slovenske brigade, ne za nas ni pregrad in ne mej. Po semenih obračnih in po grapah temačnih se od zmage do zmage naprej. Po semenih obračnih in po grapah temačnih se od zmage do zmage naprej. Čez Poljane požane, tja do Bele Ljubljane, naša vojska prodre kot vihar. Dokler tu so brigade, to zemljo nam ukrade, na Slovenskem smo mi gospodar. Dokler tu so brigade, to zemljo nam ukrade, na Slovenskem smo mi gospodar. S tem smo naš program zaključili. Zahvaljujem se vsem prvo slavnostnemu govorniku, županu za nagovor, županu občine Domžale, Toniju Dragarju tudi. No in vsem praporščakom v osnovni šoli Marije Vere iz Duplice, jasno krajevni skupnosti Volčji potok, ki so nam pripravili topli napitek, in še vsem ostalim tudi v zvočenju, ki ga je pripeljal noti Sigura dol. Pa, če sem koga pozabil, vsem se lepo zahvaljujem, da ne bi kdo izostal in naslednje drugo leto. Hvala! Slava jim! Domovina naša je svobodna, prosto diha spet slovenski rod. Bliska gora in dolina rodna, soncu sveti se pred nami pot. Širna polja smo zorali, prepojili jih s krvjo. Dolgo seme smo sejali, bojevali se srčno, mi ponosni smo čuvali naše svobodne rasti. Brez plevela v novi zarni, zime žlatno najkali. Širna polja smo zorali, prepojili jih s krvjo. Dobro seme smo sejali, bojevali se srčno, mi ponosni smo čuvali naše svobodne rasti. Brez plevela v novi zori, zime žlatno najkali. Hvala!